Pred dobrimi šestimi leti sem od tukaj pozdravljal takrat vernike. Bil je en pogovor o obisku patra Ivana Brešanija pri nas v misijoni. In takrat sem jaz bil sredi del ustanavljanja ene velike gimnazije v Malaviju. Kot je pater povedal pri uvodu mašo, sem že dolga leta v misijoni. Prvih 15 let sem delal z mladino v bogoslovju in v župniji. Drugih 15 let sem delal z mladino na univerzi v Lusaki in tretjih 15 let sem zdaj že v Malaviju in sem ustanavljal torej tisto srednjo šolo, gimnazijo, ki se imenuje Loyola po našem ustanovitelju. In že 4 leta deluje kot polnopravna in do zdaj je bilo tako najboljša gimnazija države v Malaviji. Torej, jaz sem bil ves svoj misijonski čas povezan z mladimi. Mladi najlepše molijo, ko pojejo. Moje življenje je bilo nabito polno s kitarami in z poskočnimi verskimi pesmimi, tudi z afriškimi bobni in tako naprej. Čudovita stvar. Tudi mi imamo en lep pregovor v Sloveniji. Kdor poje, dvakrat moli. Zdaj smo že odmolili mašo, skoraj vse smo že uredili, bom pa še jaz mal zapel in bomo vsi skupaj dvakrat molili. Naši mladi pojejo, ko grejo od maše nedeljah, eno pesem, ki se prevaja takole. Bodi blizu nam, naš Bog in stvarnik, kaj ti ni dobro za nas, da bi živeli brez tebe. K tebi se zatekamo, da lahko prihodno nedeljo spet skupaj molimo. Moti sunge mulungu, ci fu quata tavira qua inu, ti ben pa inu jave, kuti mu kalem buje watu. Si qua vino qua ife, kukala o panda inu. To je ena lepa molitev za Božjo navzočnost v našem vsakdanjem življenju in to nas učijo tudi naši afriški mladostniki, mladinci, mladinke. Lepo pozdravljeni.